Izbiramo najharmonikarja Gulice. Če vam je všeč Tomaž Boškin iz Koromačev, potem pošljite SMS besedo talent 1 na 3399. Če navijate za Roberta Vajsa iz Ljubnega ob Savini, potem pošljite SMS besedo talent 2 na 3399. Če vam je pri srcu Anja Koračin iz Gorenje vasi, potem pošljite SMS besedo talent 3 na 3399. Vašega glasu bo zagotovo vesel Gašpar Cestnik in Strbovar, zato pošljite SMS besedo talent 4 na 3399. Glasujte in izberite najharmonikarja Gulice, ki bo nagrajen z novo harmoniko Vox.